Čast in veselje mi je, da vas lahko pozdravim na otvoritvi 25-letne konference Alzheimer Europe, na kateri boste obravnavali enega ključnih zdravstvenih in socialnih problemov sodobne družbe. Ko sem razmišljala o današnjem nagovoru, sem se o demenci pogovarjala s prijatelji in znanci in ugotovila, da pravzaprav vsakdo pozna koga ali pa ima celo med družinskimi člani osebo, ki jo je prizadela Alzheimerjeva bolezen ali druga oblika demence. Različne zgodbe, ki sem jih slišala, so v praksi le potrdile to, na kar strokovnjaki z področja demence že dolgo na glas opozarjate, da število bolnikov strmo narašča in da se ob tej težki bolezni premalo govori. Tudi sama se v družini soočam z dementnim bolnikom. In čeprav je vsaka zgodba dementnih bolnikov in njihovih svojcev posebej boleča na svoj način, jim je skupno, da gre za izjemno obremenjujočo bolezen, ki celotno družino večplastno prizadene. Psihično, fizično, socialno, žal tudi finančno. Dejstvo je, da je demenca ni le zdravstveni problem, temveč ima obsežne družbene posledice. Zato sem bila presenečena nad pripovedovanji, da v nekaterih, tudi večjih, slovenskih krajih še vedno ni dovolj strokovnjakov, da bi lahko bolnika pravočasno pregledali in demenco dovolj zgodaj prepoznali ter predpisali ustrezna zdravila, kar je, kot opominjate strokovnjaki, ključnega pomena za upočasnitev razvoja bolezni. Dobro pa so mi znane situacije, ko svojci zaradi prevelikega finančnega bremena, ki jih zanje predstavlja plačevanje oskrbe za bolnika, skrbijo sami, čeprav so fizično in psihično zelo izčrpani. Da bi v skladu s strokovnimi priporočili osebe z demenco lahko čim dlje ostale v domačem okolju, bi bilo prav zagotoviti različne oblike oskrbe, ki bodo finančno vzdržne in bodo omogočile spopadanje z boleznjo na način, ki je glede na individualne okoliščine za posamezno družino najprimernejši. V Sloveniji je sicer prisotno jasno zavedanje, da je treba zaradi staranja prebivalstva in naraščanja števila ljudi, ki ne zmorejo skrbeti same zase, nekatere sisteme čimprej prilagoditi novim družbenim okoliščinam. A žal se spremembe na tem področju odvijajo prepočasi in nas realnost prehiteva. Na srečo težke razmere uspešno lajšate požrtvovalni svojci in prostovoljci, ki svoj čas in energijo posvečate prizadevanjem za dostojnejše življenje bolnikov in svojcev. Vaša pomoč je neprecenljiva, vendar pa nikakor ne smemo dopustiti, da bi se odgovornost za dobrobit ranljivih sodržavljanov prenesla na pleča prostovoljcev in posameznih zavzetih strokovnjakov. Demenca mora postati prioriteta javnega zdravstva, pa ne le na deklarativni ravni, temveč tudi z otipljivimi ukrepi, kot so povečanje sredstev za iskanje učinkovitega zdravila in za demenci prijazno okolje. Slednje pa mora vključevati tako dobre pogoje za delo oseb, ki se zdravljenju in oskrbi dementnih bolnikov posvečate poklicno, kot tudi odprtost za pomoč prostovoljcev. Vemo, da je še pri tako dobrih formalnih rešitvah namreč vedno človeški dejavnik tisti, ki naredi spremembo. Zato je tako dragoceno delo ljudi, ki razumete bolezen, razumete stiske bolnikov in svojcev, ter zdravljenju in oskrbi dajete človeški obraz, ki pomenite oziroma razumete razliko med životarjenjem in dostojanstvenim življenjem, ki osveščate, destigmatizirate in opozarjate, da so spremembe na tem področju nujne. Drage sodelavke in sodelavci Združenja Spominčica, poklon in zahvala za vaše veliko delo, ki ga opravljate. Upam, da boste kmalo zabeležili še en uspeh, da bo v praksi zaživela slovenska strategija za demenco, ki je brez vaših vztrajnih prizadevanj ne bi bilo. Žal mi je, da tega niste dočakala mnogo prezgodaj pokojna dr. Aleš Kogoj, katerega predano strokovno delo, osnovano na globoki empatiji do bolnikov in svojcev, je postavilo temelje slovenskemu spopadanju z demenco in poslanski kolega, diplomant, književnik, prevajalec, urednik in aktivist,
Jaša Zlobec, ki je za Alzheimerjevo bolezen zbolel prav v času opravljanja poslanskega mandata v obdobju 2000-2004. Bila sta velika človeka, ki sta se svojim delom in osebnostjo v Sloveniji in širše pustila neizbrisen pečat. Spoštovani, pri demenciji je najbolj žalostno dejstvo, da ni upanja na izboljšave. Ni upanja na ozdravitev, vendar pa upanje vzbujajo vaše neutrudno delovanje za dvig kakovosti življenja bolnikov ter vaše strokovno znanje in zavzeto delo, ki ga vlagate v iskanje rešitev na področju preprečevanja bolezni, zdravljanja in lajšanja simptomov. Zadnji dosežki pri odkrivanju delovanja človeških možganov odstirajo neslutene možnosti in vzbujajo upanje za prihodnost in prihodne generacije. Upam, da bo tudi tokratna, kot vidim sicer odlično pripravljena konferenca, dala spodbudo za kakšno novo odkritje. Želim vam veliko oziroma obilo uspeha na konferenci in pri vašem siceršnjem delu. Hvala lepa.